Kaj pa če bi tako iskal kljub, s katerimi pol odklena šolska rata? Kaj pa če bi sam posnel, ker zbežimo iz šole? To je naredil že vsak razred. A ne bi raje posnel video, v katerem profesori govorijo, koliko smo pridni. Ja, se je dobla, kar bi imela veliko zapovedati. Kaj pa če bi samo priredbo enega filma posnel? Ja, bolana ideja, Urbič. Ta spot! High School Musical. Kaj pa če pa... Deča kapica! Dejmo posnet Harry Potterja. Ron, ki Harry? Ne vem! Ma prelaža, če mi se zaveva! Rejko, jaz sem bil že prejšnji teden reditelj, ta teden boš ti. Ne, jaz sem bil že prejšnji teden, zdaj si ti na vrši, da pobrišeš tablo. Daj vas se tako zmeni, da pač jaz res ne moram, da bo ti. Ali se lahko Harry Potter ne mudoma zglasi v moji pisarni? Avada Kedavra! Kaj pa če ne bi? Pa se Dumbledore sploh ne umre tako. Majke. Ali poznamo nekaj z manj nasiljem? Alfo! Fight Club. Vse je bilo super, dokler ni prišla ona. Vse mi je šlo slabo. Kaj ima? A potem se je pojavil on. A bi se žuterst? Pa lah. Bila sva sam midva, ampak se je hitro razvedel. Fantje, prvo pravilo kluba pesti je... Da ni kluba pesti. Postal sem močnejši, boljši in resnejši. In dobil sem, kar sem hotel. Kaj je to? Je to film? Je to serija? Kaj je, no? Ma to so sami tuji filmi. Kaj če brajš kaj domačega posnel? Čaki, čaki, tekec, tekec, bezajec je tukaj. Ho, ho, kekec, zdaj te pa imam. Kekec, kaj je? Beden sem vi! Kekec je v težava. Ja, deva ga rešeta, ne? A se? Pa p***o, no, niste mogli malo počakat! Ej, jaz vem, kaj rabimo. Hunger Games. Zdaj, nemščino zgleda, da začne čez dva dni spraševati. A boste sami naredili seznam? Če tega ne boste, vas bom pa, sorry, jaz izžrebala. Solce je minut 322 tisoč kilometrov. In ima maso 1,9 x 10 na 30 kilogramov. Space! Okej, in to je to. Kaj pravite?